Zdaj se pa pogledava, kaj ima o svobodi govora zapovedati mlada, razgledana gospodična Karin Planinšek iz podcasta Na tekočem. Svoboda govora je v bistvu ena izmed naših osnovnih pravic, ki nam je v tej državi tudi zagotovljena z ustavo. Ampak ne glede na to, opažamo že dlje časa, sploh v zahodnem svetu, da se pravi svoboda izražanja vedno bolj krči. Se pravi, začelo se je z nekimi omejevanjem določenih besed, ki jih pač se ne sme uporabljati v naši družbi, to je sploh prisotno v ZDA in se seveda širi tudi k nam v Evropo. Zdaj pa, odkar smo pa mi pod to trenutno vlado, se to krčenje svobode govora zelo močno pozna tudi pri nas in sicer z raznimi sveti za preprečevanje sovražnega govora. Zdaj, sovražni govor, ne, sam termin je dejansko ni nikjer pravno definiran, kaj zdaj sovražni govor je. Ker pač logično je, da je to neka stvar, ki jo oblast lahko izkorišča, samo zato, da pač se znebi kritične misli. Ne. Tako da to je zelo ohlapno področje in te razni sveti za preprečevanje sovražnega govora in tako naprej, sploh pa to, da jih v naši državi vodi civilna družba, se pravi v tem primeru Nika Kovač, se pravi direktorica inštituta 8. marec, to je zelo, zelo sporno, ker oni so se že večkrat izkazali za zelo pristranske osebe, vedno se oglasijo samo takrat, ko je nekaj v interesu, se pravi trenutne oblasti, te bolj leve struje, ko pa nekaj ni v interesu trenutne oblasti, recimo primer kanal C0, ki bi po vsej logiki moral spadati tudi v nek interes inštituta 8. marec, ker so taki zagovorniki čiste pitne vode, a se v tem primeru sploh niso kaj dosti angažirali, so se samo v bistvu ene parkrat javno oglasili ravno tok, da smo videli, da so še vedno prisotni. Ne? Tako da to, kar se trenutno dogaja v naši državi, je zelo zaskrbljujoče, ker so tukaj očitne namere, da se nam želi oduzeti svobodo govora pod nekimi pretvezami, da bomo ustvarjali bolj strpno družbo, ampak vse, kar s tem ustvarjamo, je še več sovraštva, strahu in pa na koncu tudi diktaturo.